Ja, v Štanjelu smo v bistvu dobili nalogo, da dozidamo vrtec. Prostori vrtca so precej veliki, zavzamejo zelo veliko površino in če bi v tem primeru uporabili dvokapno streho, bi imeli zelo visoke višine. Te zunanje strojne inštalacije, ki so toplotne črpalke, prezračevanje z rekuperacijo, lahko umestimo na streho, tudi fotovoltaiko in je nekako tudi ta ravna streha iz tega naslova dodatno uporabljen prostor, ki bi ga drugače mogli nekje drugje ukrasti otrokom. Obrnjena ravna streha ima številne prednosti zaradi njene specifične konstrukcije, kjer je XPS toplotna izolacija nameščena nad hidroizolacijsko plastjo. Najbolj pomembna je ta, da je hidroizolacija zaščitena pred mehanskimi poškodbami, ultravioličnim sevanjem, temperaturnimi nihanji in ostalimi vremenskimi vplivi. To podaljšuje njeno življenjsko dobo in zmanjšuje potrebo po vzdrževanju. Zaradi zaščite hidroizolacije in boljših izolacijskih lastnosti obrnjena ravna streha ponuja vzdržljivost in manjšo potrebo po obnovi v primerjavi s klasičnimi ravnimi strehami. Primerne so za različne namembnosti, kot so zelene strehe ali terase, parkirišča in podobno, kar omogoča boljšo izrabo strešnega prostora. Ja, prednost teh sistemov je ravno v tem, da ko imamo ravno streho, da so ta zunanji sloj te membrane, da je zaščiten, da ni izpostavljen toči vetru, burji, raznim letečim predmetom in potem jim podaljšamo tej hidroizolaciji življenjsko dobo. Za kvalitetno izvedbo strehe je pomemben dober projekt in pa kvalitetni materiali. S pregledom projekta strani Fibrana je bil predlog o dodatnih dveh materialih, Fibran Screen Seal in pa Fibran Filter, s katerimi smo izboljšali kvaliteto strehe. Fibran Screen Seal je paropropustna in vodonepropustna membrana, namenjena uporabi na obrnjenih ravnih strehah za pospešeno odvajanje površinske vode. Ta membrana ima specifične lastnosti in funkcije, ki pripomorejo k izboljšanju učinkovitosti in trajnosti obrnjene ravne strehe. Ima odlične mehanske lastnosti, kar pomeni, da je odporna na trganje, preboje in mehanske poškodbe. Je lahka in enostavna za vgradnjo. Inklajn naklonsko izolacijo smo uporabili iz večjih razlogov. Prvič povečamo toplotno izolativnost same strehe, druga je pa, da imamo v tovarni pripravljeno to izolacijo v naklonu, ki nam zmanjša neke možnosti napake pri izvedbi in iz tega naslova se lepo naredijo nakloni do vtočnikov in imamo potem tudi pri izvedbi manj težav. Polagali smo naklonsko izolacijo XPS Incline, katera izvedba je enostavna in hitra. S strani Fibrana smo prejeli delavniški načrt, s katerim je izvedba naklonov enostavna. Na nas se obrnejo arhitekti, izvajalci in investitorji v različnih fazah projektiranja in gradnje. Vključimo se lahko že na samem začetku projektiranja, tako da poskušamo z arhitekti najti najustreznejšo rešitev in najoptimalnejšo. Ali pa v fazi že poteka gradnje, kjer na samem gradbišču nudimo tehnično pomoč izvajalcem. Jaz bi zelo pohvalil program Fibran Archimate, ki ga uporabljamo za izračun gradbene fizike in je to zelo dobrodošlo za projektante, da imamo to orodje na voljo. Fibranova ekipa se mi zdi zelo profesionalna, njihovi materiali so kvalitetni in dobro razumejo nas, ki delamo na terenu, kakšne so naše potrebe.